Zdravo, Serenis, tukaj je prezentacija Pikasi, podjetje Spletinet. V naslednjih minutah vam bom pokazal, kako lahko dobite novi iPad s nekaj ekskluzivnimi dobrinami v Sloveniji. iPad je zdaj seveda vse posod, tudi v Sloveniji, ter s prikazom menuje v slovenščini. Tudi sam sem pripravil spletišče appsper.com zaradi lažjega spremljanja, brskanja in prenosa aplikacij na računalnik in potem lahko sinhroniziram aplikacije z iPadom, se pravi jih prenesem na sam iPad. Torej, če uporabljate iPhone ali iPod Touch ali pa že iPad, upam, da vam bo iskanje aplikacij olajšalo spletišče appsper.com. Kaj točno vam pa ponujam ekskluzivno? Seveda novi iPad, o katerem ni potrebno veliko povedati. Zdaj lahko iPad uporabljate prijetno v slovenščini, še posebej za lažje delo zelo pomaga kvalitetna tipkovnica. Zraven dobite tudi torbico, da boste dolgo lahko ohranili vrednost vašega iPada. Ob prvem snidenju s celotnim tako imenovanim ekosistemom Apple boste morda imeli nekaj težav. Zato vam v paketu priložim kompleten e-tečaj iPhone Secrets Exposed, torej razgaljanje skrivnosti mobilnika iPhone. Tako boste spoznali vse pomembne lastnosti Applovega sistema za iPad, iPhone in iPod Touch. Originalni tečaj je bil na voljo za $397. V tem tečaju so pa tudi navodila, kako najti razvijalce, če želite vašo lastno aplikacijo za iPad in oziroma iPhone. Ker se ukvarjam z videomarketingom, vam omogočil dostop do video navodil, kako posneti in obdelati video z novim iPadom. To je zdaj možno hitro, preprosto in poceni, ker za dodatno programsko opremo ni potrebno odšteti več kot pičlih 17 evrov. Pokazal vam celoten postopek po korakih, da boste naredili kvaliteten video. Kot veste, bo video leta 2013 predstavljalo že polovico vseh vsebin v internetu ter kar 90% celotnega prometa prek svetovnega spleta. Z dobrim videom zase, podjetje ali za vaše naročnike boste nekaj korakov pred konkurenco. Ta privlačen video tečaj za iPad skupaj z nekaj pripravljenimi besedili za vaš video bo sicer vključen v prenovljen e-tečaj Moj video prodaja, kot imetniku iPada v tej ponudbi pa vam ga podarim brezplačno. In še tretji bonus boste prejeli, in sicer elektronsko knjigo My Phone Riches. To že nekaj časa ponujam z originalno licenco, največ jo kupujejo v Singapurju, ki je eden večjih središč za razvoj mobilnih aplikacij. V priročniku v zapisu PDF boste prebrali splošno o možnostih izdelave aplikacij za iPhone in iPad, kako različite trg in tudi kako izdelate aplikacijo za iPad z naročilom zunanjim izvajalcem. Obširna video navodila boste seveda pregledali v omenjenem video tečaju. Kot lastnik novega iPada vam bom na voljo za pomoč, moje podjetje je tudi uradno razvijalec za Apple in vam lahko svetujem za vaše aplikacije. Torej, ne pozabite, ponudba je časovno omejena do prodaje zalog teh iPadov in te trenutne moje dobrine, ki vam jih ponujam, ne morete dobiti posebej. Torej, to je ekskluzivno zdaj, dokler ne bojo vsi iPadi razprodani iz zaloge, da tako rečem. Potem pa, ko se ta akcija izteče, pa bo morda tudi na voljo ta elektronska tečaj in nekatere druge pripomočki, če želite sami delati aplikacije oziroma kako dobiti dobre zunanje izvajalce, da vam aplikacijo naredijo. V tem trenutku pač pa vas vam priporočam, da tole ekskluzivno ponudbo pregledate, premislite in se potem jasno informirano odločite. Rizik je popolnoma na naši strani, tudi če potem vrnete jasno nezapakiran iPad oziroma iz zadnjih okoliščin nepoškodovan iPad, ki pa mogoče trenutno ne deluje, da se da ga popravimo tako naprej, vam potem to elektronsko knjigo vam podarim, lahko uporabljate, lahko imate, preberete in se kaj z tega jasno novega odkrijete. Drugače pa jasno, veste, iPad je iPad in kdo ga danes ima, lahko ga danes koristno uporabi, ne samo za samo konzumiranje multimedijskih vsebin, ampak tudi za kaj koristnega, ki lahko pomaga torej podjetju, sploh za videom, ne, da naredite video zase, za vaše podjetje ali pa tudi za druge naročnike. Hvala za ogled tega videa, pogledajte še enkrat spodaj ponudbo na www.prezentacija.si/iPad-Slovenija. Hvala in uspešno iPadanje!